Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. V Združenih državah Amerike je vsaka 4 leta prvi torek v novembru rezerviran za predsedniške volitve. Čeprav uradne rezultate še pričakujejo, pa je zmago že razglasil republikanec in 45. ameriški predsednik Donald Trump, ki bo naslednja 4 leta preživel v Beli hiši. Po poročanju medijev, ki so Trumpa tudi razglasili za zmagovalca, je republikanski kandidat za zdaj prejel 277 elektorskih glasov, 7 več, kot jih potrebuje za zmago. Trump je v konvencijskem centru v floridskem mestu West Palm Beach nagovoril svoje podpornike. Poglejmo izjavo. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. They came from all quarters, union, non-union, African-American, Hispanic-American, Asian-American, Arab-American, Muslim-American. We had everybody, and it was beautiful. It was a historic realignment. It's time to put the divisions of the past 4 years behind us. It's time to unite. And we're going to try. We're going to try. We have to try. And it's going to happen. Success will bring us together. I've seen that. I've seen that. Because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help. And it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Še naprej ostajamo v Združenih državah Amerike. Čeprav je gospodarstvo tradicionalno najpomembnejše vprašanje za ameriške voljivce, pa uvodni izidi usporednih anket televizije NBC ugotavljajo, da je tokrat na prvem mestu s 35% skrb za demokracijo. Za gospodarstvo se je odločilo 31% vprašanih voljivcev, 14% pa za pravico do splava. Sledi problematika ilegalnega priseljevanja z 11% in zunanja politika s 4%. Voljivci Donalda Trumpa so na prvo mesto postavili gospodarstvo, podporniki njegove demokratske nasprotnice Kamale Harris pa skrb za demokracijo. Splošno razpoloženje med Američani je pesimistično, saj je 3/4 voljivcev nezadovoljnih s stanjem v državi, 29% pa jih je glede tega jeznih. Kar 45% pa jih trdi, da je njihov finančni položaj danes slabši, kot je bil leta 2020. Komisija za preprečevanje korupcije je zaradi zaznanih sumov kršitve integritete uvedla preiskavo zoper nekdanjega predsednika uprave Darsa Valentina Hajdinjaka. Kot so navedli na KPK, naj bi odvetniška družba, ki je zastopala Dars, hkrati zastopala tudi Hajdinjaka v povezavi z domnevnim ravnanjem v funkciji predsednika uprave te družbe. Zastopanje tako Darsa kot Hajdinjaka osebno v času njegovega vodenja družbe po pojasnilih KPK v praksi predstavlja korupcijsko tveganje. Komisija je predhodni preizkus v zadevi uvedla na podlagi aprila letos sprejete prijave. Po pregledu pridobljene oziroma razpoložljive dokumentacije, pojasnil in relevantnih dejstev je komisija zaznala sum kršitve integritete, kot jo opredeljuje zakon. Senat komisije pa je uvedbo preiskave potrdil 18. oktobra. Hajdinjak je konflikt interesov ali situacijo, ki bi lahko predstavljala kakršnokoli korupcijsko tveganje, že zanikal. V Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana bodo ta teden začeli s prenovo dvigal v glavni stavbi. Prenova 8 dvigal bo potekala v 2 delih. V prvi fazi bodo do predvidoma maja prihodnje leto prenovili 3 dvigala, nato sledi druga faza, v kateri bodo do konca prihodnjega leta prenovili še ostalih 5, so sporočili iz zavoda. V glavni stavbi so zato nad in ob dvigalih že namestili oznake in obvestila, katera dvigala so namenjena obiskovalcem in zaposlenim, ter katera se uporabljajo za dnevni transport ležečih pacijentov, materijala, hrane in opreme za prevoz bolnikov.
Druga faza bo zadevala tudi statično ojačitev petih dvigal ter nadgradnjo dvigalnega jaška do devetega nadstropja. Vrednost investicije je 2,6 milijona evrov, poleg prenove pa vključuje tudi vsa potrebna in zahtevna sanacijska gradbena in dodatna dela. Izbira domače, lokalno pridelane hrane je pomembna odločitev, ki prinaša mnoge prednosti tako za potrošnike kot za celotno družbo. V današnjem globaliziranem svetu, kjer so police trgovin preplavljene z izdelki z vseh koncev sveta, se vse bolj postavlja vprašanje pomembnosti lokalno pridelane hrane. V Sloveniji, državi z bogato kmetijsko dediščino in raznolikimi naravnimi danostmi, ima izbira domače, lokalno pridelane hrane globok pomen, ki sega daleč preko kulinaričnih užitkov. Ta izbira ima pomemben vpliv na slovensko gospodarstvo, okolje in na naše zdravje. Ob prvi obeležitvi tedna slovenske hrane, ki ga bomo v samostojni Sloveniji obeležili med 11. in 17. novembrom, je v Domu starejših občanov Ljubljana Šiška potekalo druženje. Poroča Ines Kumalič. Prihodnji teden bomo po državi zaznamovali prvi teden slovenske hrane, ki se bo zaključil s tradicionalnim slovenskim zajtrkom. Predstavniki različnih organizacij se strinjajo, da je zelo pomembno uživati zdravo hrano, kar lokalna hrana nedvomno je. Dajmo priložnost slovenskemu kmetu, kupujmo hrano od slovenskega kmeta, odločimo se tako v javnih prehranskih obratih, kot tudi, ko smo z vozičkom v trgovini, zato da kupujemo hrano, pridelano v Sloveniji. Potrošnik pa s kupovanjem lokalne hrane podpira tudi slovenske kmete, kar bi moral početi vse leto. S tem bo Slovenija obdelana, poseljena, bomo prehransko varni in zagotovo bomo lažje, bolj suvereno stremeli k temu, da imamo hrane na slovenskih policah dovolj, tudi v trenutkih, ko se svet vrti malo drugače. Lokalno pridelana hrana je zagotovo lahko bolj sveža, bolj hranljiva in bolj okusna. Zato je lokalno pridelana prehrana zagotovo pomembna za lokalno ekonomijo, za življenje lokalnih pridelovalcev, zagotovo za kmete in njihove družine in vemo pa, da je javno zdravje prebivalcev močno povezano s socialno-ekonomskim statusom. In za izbiro lokalne prehrane pa zagotovo ne ohranjamo samo delovna mesta in izboljšujemo stopnjo samooskrbe, temveč tudi vplivamo na prehransko varnost prebivalcev. Slovenska hrana je veliko več kot obrok, je simbol naše dediščine, narave, ki nas obdaja in ljudi, ki skrbijo za njeno pridelavo. Pomembno je, da krepimo zavest o lokalni hrani, pa pravi kmetijska ministrica. Danes v Sloveniji nimamo več dovolj kmetijske zemlje, da bi lahko z njimi zadostili svojim potrebam po hrani. Prav zato je še posebej pomembno, da vsak posameznik z nakupom lokalne hrane prispeva k naši samooskrbi, s tem pomaga sebi, svojim sodržavljanom in skupnemu okolju. S tem podpiramo slovenskega kmeta, ki nam bo v primeru morebitne krize lahko zagotavljal hrano, obenem pa pomagamo ohranjati slovensko podeželje in zniževati vpliv na okolje. Lokalnim pridelovalcem skušajo slediti tudi šole. In tu je tisti najpomembnejši ključ, da je organizirana prehrana pokriva multiplikativne učinke in več vidikov. Eden izmed njih je zdravstveni, za skrb za lokalno hrano kmetijski in pa ne nazadnje ekonomski, saj bo danes v naših vzgojno-izobraževalnih ustanovah obrok prejelo več kot 730 tisoč otrok in mladostnikov. Ocenjujejo pa, da bi znotraj vzgojno-izobraževalnega sistema lahko razvijali tako tradicijo prehranjevanja lokalnega okolja, kot tudi skrbi za zdravo prehrano. Naj se teden razširi na mesec in naj ta mesec lokalne hrane traja kar celo leto. Tradicionalni slovenski zajtrk je sicer eden uspešnejših projektov. V njem sodeluje več kot 90% osnovnih šol.
Poglejmo še vreme. Krepko smo že zakorakali v jesen, temperature pa so tudi temu primerne. Ta teden so prvič po 21. septembru ponekod padle pod ledišče, zato pa je prva slana, ki jo beležimo sredi ali v drugi polovici oktobra, nastopila razmeroma pozno. Nad večjim delom Evrope še vztraja območje visokega zračnega tlaka, cikloni z vremenskimi frontami pa so daleč stran od naših krajev. K nam v višinah z vetrovi vzhodnih smeri doteka hladnejši zrak. Vpliv vremena na počutje bo danes ugoden. Danes bo večinoma sončno z nekaj visoke koprenaste oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 14, na Primorskem, kjer bo ponekod pihala šibka burja, okoli 18 stopinj Celzija. Jutri bo po večini sončno. Zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost, ki lahko v vzhodnih krajih ustraja večji del dneva. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, na Primorskem do 5, najvišje dnevne od 9 do 14, na Primorskem pa okoli 18 stopinj Celzija. V petek in soboto bo v višjih legah in na Primorskem precej jasno. Drugod bo sprva po nižinah megla ali nizka oblačnost, ki lahko predvsem v vzhodnih krajih ustraja ves dan. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali z nami na Novi 24 TV. Želim vam lep preostanek popoldneva, pazite nase in na druge. Mi pa se znova vidimo zvečer. Nasvidenje.